zadnjem času se vse pogosteje pojavljajo pri kozmetičarkah določena vprašanja, predvsem, katerem je večina kozmetičark zaznala, da ni tolikšnega števila strank v salonih, kot je to bilo običajno v predhodnih letih. Kaj se pravzaprav dogaja? V bistvu imamo salone, ki seveda so prepolni, ki še vedno imajo dovolj strank, imajo izjemno veliko dela, pa tudi težave s tem, da ne morejo pridobiti primernega kadra. Vendar pri vsem tem se pojavljajo tudi težave pri tistih, predvsem, ki niso dovolj bili aktivni na področju marketinga v preteklih mesecih. Predhodno sem že omenil, da marketing je ključnega pomena, če želimo seveda narediti na tem področju nek uspešen zaključek. In zato se je potrebno pripraviti, torej na vseh področjih, ne samo pri pripravi daril, kot so nekateri mnenja, da je to edino in najbolj potrebno, temveč tudi na osnovi programov, ki jih boste pripravili, oziroma na osnovi darilnih bonov, paketov in vsega ostalega, kar pripomore k temu, da razvijate vaše stranke. Veliko se govori o tem, da zadnje čase se dogaja nekaj čudnega, da pač ljudje nekako ne trošijo več toliko, kot so, pa ne samo to. Veliko se kozmetičarke pritožujejo, da stranke preskakujejo termine, enostavno, oziroma jih kar odpovedujejo. Do tega prihaja lahko iz različnih razlogov, vendar moramo povedati, da glavni razlog se skriva popolnoma nekje drugje. Tega bo vedno več, kajti ljudje so vse bolj previdni in predvsem postajajo vse bolj racionalni. To ne pomeni, da trošijo manj, temveč trošijo za tiste stvari, ki se jim zdijo bolj potrebne, in manj trošijo za stvari, ki jim niso toliko nujno potrebne. Zdaj, kako stranke pritegniti za to, da bi prihajale v salon, da ne bi preskakovali terminov in tako naprej, o tem smo že velikokrat govorili in to tudi učimo na naši akademiji. In priporočam, da tisti, ki se še niste prijavili, prijavite se, ne bo vam žal. Seveda, če želite sebi in vašemu salonu, da bi poslovali dobro. In želel sem povedati, da je to področje zamujanja strank predvsem zanimivo zato, ker te stranke se odločajo bodisi za druge salone iz različnih razlogov, lahko se pa odločajo tudi za odsotnost od same storitve, ki je predhodno naročena, seveda, se odločajo zaradi finančnih ali drugih, težav, ki se lahko tudi pri nekaterih pojavijo. Želijo pač prihraniti denar, vendar mi imamo pa možnost takšne stranke pritegniti, predvsem zato, da se odločijo za nakup bodisi daril, bodisi darilnih bonov, kot smo rekli, in seveda tudi dobijo priložnost najpogosteje za določene storitve, ki jih bodo lahko koristili v mesecu januarju, kajti nekateri vemo, da imajo v mesecu januarju bistveno manj prometa, še manj kot seveda v sedanjem obdobju, kar je logično, zato se je potrebno prej pripraviti, da bo mesec januar potekal dobro, tekoče in s pravo dozo zaslužka, če lahko temu tako rečem. Okej. Zdaj pojdimo kar resno k zadevi in bi začeli najprej z darilnimi boni. Darilni boni so izjemno orodje, ki ga je dobro uporabiti za novoletne praznike, predvsem zaradi tega, ker lahko naše stranke tovrstne bone podarijo drugim osebam. To pomeni, da imamo izjemno možnost pridobiti nove stranke na osnovi darilnih bonov, ki jih bodo koristili tedaj, ko bodo se naročili oziroma ko bodo te stranke prišle v salon.
Tukaj se postavlja eno vprašanje, kaj ti boni pravzaprav povedo. Pomembno je, da so najprej boni pravilno sestavljeni. Kajti samo napisati darilni bon ne bo dovolj. Ne? Dobro je imeti evidenčno številko, dobro je tudi vedeti, kdo je te darilne bone podaril, da vemo, od kod prihajajo te stranke. Zakaj je to dobro? Zaradi tega, ker tudi lažje potem formiramo določeno ciljano skupino strank in seveda tudi osebo, ki nam je te stranke poslala, jo lažje potem tudi z nečim presenetimo. Gre za to, da imamo popolno evidenco, kajti brez evidence sem že velikokrat omenil, da ne moremo narediti popolnoma ničesar. Evidenca je danes ključnega pomena, bodisi strank, bodisi potencialnih strank, bodisi česarkoli, kar se v salonu dogaja. Evidenca je ključnega pomena za poslovanje salone. Tam, kjer je slaba evidenca, šibka evidenca, tam ni prodaje. Tam se pojavljajo težave za težavo in seveda ljudje iščejo potem hitre rešitve, ki jih ni, normalno. To je potrebno delati sistematično in razumsko predvsem in tako bomo lažje seveda tudi delo nadgradili. Se pravi, komu ponuditi darilne bone? Najprej ponudite tistim strankam, ki jih že imate v salonu. Ne moremo čakati sedaj zadnje dneve, da bomo nekomu nekaj ponudili. Ne? Se pravi, to je čas, ki bi zdaj moral že biti maksimalno izkoriščen. Zato mi vedno govorimo, zakaj se pripravljati iz septembra, zato da lahko konec novembra izvedete event, ki bo pripomogel k temu, da boste bili prvi pri prodaji določenih daril ali pa storitev ali darilnih bonov na trgu. In če se to zamudi, je to zamujeno, se pravi, moramo počakati do naslednjega leta. No, sedaj pa dajmo rešiti, kar se rešiti da. Rešiti se da to, da lahko stranke pritegnemo bodisi na osnovi socialnih omrežij, bodisi na osnovi Googla, da prikažemo, kaj lahko vse ponudimo našim strankam. Bodite previdni, ne govorite preveč o sebi, ker to ljudi ne zanima. Ne govorite preveč samo o vaših storitvah, ki jih izvajate, kaj vse vi počnete, ker to počnejo vsi. Ne govorite preveč o tem, kako in zakaj se stranke odločajo za vas, ker to ljudi v tolikšni meri ne zanima. Torej, govorite o strankah in ne o vas. Govorite o tem, kaj bodo one pridobile, govorite o tem, kaj bodo recimo, če izvajate tečaje, denimo, kaj bodo postale, govorite o tem, kakšen bo končni rezultat tega, kar bodo pri vas pridobili. Torej, to ljudi zanima in zato so pripravljene potrošiti denar. Če boste dajali samo reklamo gor in naredili lepa darilca, joj, pridite k nam, imamo čudovita darilca in se bo ne vem kaj zgodilo. Ne bo se nič posebnega zgodilo, bodite brez skrbi, zato ker to počne večina in dejansko so stranke zmedene, ne vedo niti same več, kje naj bi kaj izbrale. Se pravi, biti morate unikatni, biti morate posebni, narediti morate nekaj, kar drugi ne počnejo. Najlažje pa je narediti to, da svojo dejavnost odpirate. Sedaj imate idealno možnost, da z darili odpirate vašo dejavnost, ne zapirate, temveč odpirate. Odpirate tako, da strankam podarite nekaj, kar še ne koristijo pri vas, predvsem boljšim strankam, najboljšim strankam, in tako jih pritegnete na tiste storitve, ki jih pri vas še ne koristijo, da jih koristijo v mesecu januarju, denimo, ko je manj dela, in s tem seveda pridobite stranko še na drugih storitvah. To je en način, ki ga dobri saloni uporabljajo že vrsto let, to ni nič novega pravzaprav, ne? Ampak pomembno je, kako se to izvede, se pravi način, na osnovi katerega se bo to naredilo, ne, izvedlo. To je najbolje, še posebej, ko se pogovarjamo o najboljših vaših strankah, je dobro pridobiti njen naslov, lahko že pred kakšnim mesecem nazaj bi vprašali stranko, recimo, če vam zaupa naslov, zaradi tega, ker bi jim želeli nekaj poslati, seveda ne boste povedali, in stranki na to pošljete domov nek darilni bon, kupon, ki ga boste pripravili
za to stranko, glede na to, da je vaša dobra stranka, tako imenovana A stranka, zagotovo veste, kaj že uporablja, kaj še ne uporablja, in na takšen način jo boste nagradili z določeno storitvijo, ki bo zagotovo stranko razveselila, predvsem zaradi tega, ker ste se na njo spomnili na drugačen način. V salonih je dejansko pogosto videti, da se vse stranke več ali manj na enak način obdaruje, s tem se jim izkaže neko hvaležnost za obisk salona v preteklem letu, kar je seveda dobro, in z upanjem se tudi nekaj še dodane, ponavadi, da bi prihajale tudi naslednje leto. No, tukaj je zadeva malček že drugačna, tukaj je potrebno biti pozoren, predvsem na naslednje. Torej, bodite previdni, oziroma tako bom povedal, pravilno je, da tisti, ki pri vas porabi več, ki pogosteje obiskuje salon in torej potroši več, da tudi dobi več, ne. Ni fair, da nekdo, ki pride 3-krat, 4-krat na leto ali pa morebiti enkrat na 2 meseca, je isto nagrajen kot nekdo, ki prihaja redno vsak mesec, 2-krat ali pa celo 3-krat na mesec, ne, ali več. Tako da tukaj je treba biti previden, se pravi, pogostejši kot je obisk strank, bolj morate skrbeti za njih, da čim bolj osebno do njih pristopate, da jim pokažete, bom rekel, nekako to zahvalnost na nek poseben način, ne na klasičen način, temveč z neke vrste presenečenja, kot sem prej omenil, najbolje je to narediti preko pošte. Stranka, ko bo prišla, oziroma vas bo najprej poklicala in se naročila na storitev. Takrat, ko se bo naročila na storitev, zagotovo boste takšne storitve, ki so brezplačne seveda, ki so darilo, ne, jih ne boste izvajali takrat, ko imate največ dela, temveč jih boste izvajali takrat, ko imate najmanj dela. Torej, poglejte si v koledarju, kako je bilo pretekla leta, kako ste uporabljali kako je bilo v mesecu januarju, se pravi, kolikšna je bila zasedenost v katerih terminih, in v tistih obdobjih, ko je najmanjša zasedenost, takrat naročate tiste stranke, ki bodo prišle z darilnimi boni, kuponi. Škoda je zamujati, izgubiti, se pravi, tiste termine, ki so predhodno že naročeni, zato da bi jih zamenjali s termini, ki jih boste upravili nekomu brezplačno. To je pomembno vedeti, ne, kajti tekoče delo mora vedno laufati, ne, bomo rekli, normalno, mora potekati tako, kot je treba. Vse ostalo, kar je izdatnega, je pa potrebno seveda, bom rekel, drugače organizirati. Torej, podobno velja tudi za tiste stranke, ki so obdarovanci nekih vaših strank, torej bodo poklicale vas in seveda si bodo želeli naročiti na termin in seveda boste potem vi ta termin določili sami. Torej, ne stranke spraševati, kdaj bi one prišle, kdaj bi lahko prišle, če bi lahko prišle in tako naprej, temveč bodite vi tisti, ki določate termin. Vi ste tisti, ki morate vedeti, kdaj lahko nekaj naredite in kdaj tega ne morete narediti. Ne more to vedeti stranka, oziroma ne morete to prepustiti stranki. Škoda je, če to naredite, ne. Torej, no, tukaj smo že naredili en korak naprej, ne. Malo sem si zapisal, da vidimo, kako, se pravi, kako stranke recimo obdariti tiste, ki prihajajo le občasno v salon. Seveda takšne stranke lahko obdarite tudi s kakšno ponudbo o storitvah, oziroma tako bom povedal, s kakšno ponudbo na storitev, ki je za vas pomembna, ki jo želite nadgraditi in kasneje dopolniti z večjim številom storitev. Nekateri temu rečete paketi, mi temu pravimo programi. Zakaj? Zato, ker najlažje je nekoga pridobiti na prvo storitev ali pač tudi ne, odvisno je od sistema, ki se ga uporablja v salonu.
Vendar, ko dobimo nekoga na to prvo storitev, potem to stranko skušamo nadgraditi na tako imenovane programe, zato ker stranka potem večkrat obišče salon in lažje je tudi ponuditi dodatne izdelke za domačo uporabo. Seveda o tem se boste več učili tudi na naši akademiji. Danes nimamo toliko časa, da bi vam vse to razlagal v podrobnosti, ampak osnova je zagotovo razumljena. Tisti, ki spremljate nas, ste zagotovo razumeli, kaj želim povedati. Pravi, še enkrat poudarjam, karkoli počnete, morate obvezno gledati na to, osredotočiti se torej na to, kako boste vašo dejavnost, vaše storitve odpirali in ne zapirali. Ne dajajte ključnih nekih daril, koliko skušajte to pretvoriti v storitve, preoblikovati v vašo prednost, ki jo bojo stranke koristile v obliki drugačnih storitev v salonu. Bodi si v mesecu januarju, bodi si v mesecu februarju. S tem si odpirate delo. In če nekateri rečejo, ja, mi pa v januarju nič ne delamo, imamo zelo malo strank, pa so počitnice začnejo, pa ne vem, milijon izgovorov je, ki povedo o tem, da je bil marketing v mesecu novembru, decembru praktično zgrešen. Ne? Zato, ker vsako stvar, ko se dela naprej, jo je treba pravilno planirati. Vsaka izmed vas in vsakdo že ve, da se začne sezona za depilacijo priprave meseca marca, ne? Ampak če bi to začelo meseca marca, se je zato potrebno pripravljati kakšen mesec dni prej, ne? Se pravi že februarja. Vsi čakajo zadnji čas in potem udarijo gor po spletu, vsi ponujajo isto, vsi ponujajo podobno, vsi ponujajo storitve, ki se potem borijo samo s ceno, kdo bo boljši, kdo bo hitrejši in tako naprej, in potem seveda to nima ne repa ne glave in zato so tudi rezultati, kakršni so. Novo leto prinaša nove izzive in tisti, ki ste včeraj dobili moj dopis oziroma dopis, bom rekel tisti, ki ste prebrali moj post ali blog, opisoval sem o tem, kaj nas čaka prihodnje leto, zato sem tudi prej omenil, da bomo naredili en poseben video ravno za to. Kajti spremembe so velike, ki nas čakajo, so precejšnje in potrebno bo začeti delati drugače. Spreminjajo se okoliščine, pravijo, da nastaja draginja, da se nam bliža velika draginja, to pomeni, da bojo nastale posledično tudi velike spremembe in tisti, ki se ne bo znal prilagoditi, bo seveda se soočal s temu primernimi težavami. Če danes to vemo, se lahko seveda na to pripravimo in če bomo pripravljeni, bo zgodba bistveno drugačna. Z nekaterimi izmed nas, ki redno delamo, se na to pripravljamo že nekaj mesecev in tisti, ki delamo z njimi, lahko to potrdijo. In verjemite, da je potrebno kar veliko dela za to, da se stvari postavijo na mesto. Ni vse samoumevno, kot si nekateri mislijo, in ni vse samo v hitrih rešitvah, kot so nekateri prepričani. Veste, zgodba je popolnoma drugačna. Potrebno je delati veliko bolj podjetniško, veliko bolj organizirano, potrebno je skrbeti in vedeti oziroma poznati vsak posamičen korak, kaj se bo naredilo v primeru če. In če nismo na to pripravljeni, potem bomo bili primorani, tako kot vsi, samo se usesti in jokati in obtoževati druge, tretje, pete, kaj niso naredili za to, da nam ne ostane to, kar smo želeli. Zgodba je torej drugačna. Če se bomo na to pripravili, če vemo, na kaj se usmeriti in če bomo konstantno gledali samo, kako nekateri ne bodo trošili in že vnaprej vemo, da bomo tako reagirali, potem mislim, da se je potrebno zamisliti. Zakaj to govorim? Ker velikokrat že na psihološki način pripravljamo stranke, da naj ne pridejo k nam. Poglejte primer, recimo nekateri
Če ste opazili, to se je dogajalo, to je bilo predvsem bilo opaziti v poletnih mesecih, torej v času dopustov. Ljudje so govorili, ljudje so nenehno opozarjali, oziroma kozmetičarke so nenehno opozarjali na to, kako oziroma kdaj ne bodo delale v salonu, kdaj jih ne bo, kdaj bodo odsotne. Ne morete ljudi tako programirati. In ravno danes zjutraj sem opazil, da so že nekateri začeli pisati o tem, kdaj jih ne bo v salonu. Torej, strankam dajete vedeti s tem, da kdaj vas v salonu ne bo in jim dajete že vnaprej vedeti, da naj grejo drugam. Zakaj to počnete? Dajte mi povedati en konkreten razlog, zakaj to počnete. Verjetno zato, ker bi jih želeli obvestiti. Ja, prav je, da se jih obvesti, vendar ne na takšen način, da ljudi programirate, da ne pridejo k vam. Dajmo malček razumeti to zadevo. Naši možgani delujejo tako. Če jih programirate, da morajo nekaj narediti, bodo to naredili. Če jih programirate, da nekaj ne naredijo, pač ne bodo naredili. Torej, če bi mi dejali, recimo, če bi opisali, če bi dali list na vrata, ponovno se vidimo takrat in takrat, bi bila zadeva bistveno drugačna, kot če napišete na vrata, od takrat do takrat nas ni. Ker nekdo me že vnaprej opozori, da ga ne bo, se pravi, mi da že vnaprej vedeti, da moram jaz iskati nekoga drugega v tistem obdobju in zdaj, če bo ta drugi znal mene pritegniti na drugačen način, kot me je pritegnil ta, kateremu sem do sedaj ga obiskal, je velika verjetnost, da bom tam ostal. Zakaj? Ker je bolj aktiven. Nekateri celo to tehniko uporabljajo med dopusti, ker reče, jaz bom največ delala takrat, ko drugi ne bodo delali. In takrat imam močan marketing, da privabim vse tiste ljudi, ki jim drugi govorijo, da naj ne hodijo k njim, ker imajo zaprt salon. Skušajte malo to sprocesirati, kar sem vam sedaj povedal, ker to so take malenkosti, ki imajo izjemno velik pomen. Mi ne moremo, te stvari moramo poznati, moramo vedeti, zakaj nekaj počnemo, kdaj nekaj počnemo in kakšen je lahko učinek tega. Ne moremo delati na pamet. Vidite, zato vas nenehno vabimo na izobraževanje. Pridite na izobraževanje, da se teh stvari naučite. Nekateri delajo leta in leta in statistika nam pove, nam pokaže pravzaprav, kako nas redno spremljajo, kako redno sledijo našim predavanjem, vendar vse to počnejo anonimno, kot da se bojijo, da bo kdo videl, če bi oni prišli na predavanje in da bi se nekaj naučili dodatnega. Veste, jaz mislim, da ni čas za to, za razmišljati v takšni smeri. Potrebno se je malček ozavestiti, malček razumeti stvari, narediti nek korak naprej, se vam ne zdi. Ne vem, jaz tako razmišljam, tako kot razmišlja večina tistih ljudi, ki se redno izobražujejo. Ne morete iti na eno predavanje enkrat, dvakrat na leto in zdaj boste iz tega naredili ne vem kaj. Ne morete dobiti nekaj brezplačno in boste pričakovali, da boste iz tega delali velike korake. Ker ne morete, ker če delate na tak način, potem se tudi stranke do vas obnašajo na takšen način. Ne morete, razumete, da ta krog ni pravilno zaključen. To je potrebno razumeti. Zato, ker priložnosti je izjemno veliko na trgu, ki jih lahko dodatno izkoristite. Nekateri so prepričani, da če imajo zdaj dovolj dela, da ga bo imeli celo življenje. Prav je, da so optimisti. Še bolj prav pa je, če nekaj naredijo na sebi, na svojih zaposlenih. Ne morete se samo oslanjati na tisto, kar je in da bo to ostalo. Ne gre, to ni tako enostavno. In tega se moramo vsi zavedati. Zato dajemo takšen poudarek na to. Dajmo gledati malček drugače na te stvari. Mogoče sem jaz zdaj to malo preveč potenciral, ampak dejstvo je, da je temu tako in zato vam želim predstaviti, kaj se na trgu dogaja. Nismo vsi vsevedi, vsi se moramo učiti. Vsi nenehno se moramo usposabljati. Zakaj vozite nove avtomobile, zakaj vozite drugačne, zakaj dodajate v stanovanje nekaj novega, zakaj to, ker želite v nečem nekaj napredovati, ampak ne morete samo to, je potrebno še nekaj, kar ustvarja močno osnovo, da boste lahko lažje poslovali vnaprej. Ne samo gledati na trenutne razmere in kako je fajn, ko je in kako ni fajn, ko ni.
Usodo si pišete sami, vam ne more nihče pisati, zapomnite se to. Torej, novo leto nam prinaša ogromne priložnosti in zato bodite previdni, kako boste te priložnosti izkoristili. Več kot boste nekomu nečesa dali, kar še ne koristi, več bo ostalih možnosti, ki jih boste pridobili, če jih boste znali seveda primerno uvajati v svoje delo. Več, ko boste vaše zaposlene naučili o tem, kako naj dobro poslujejo s strankami, manj boste vi trpeli, manj boste vi kot vodje obremenjeni in lažje boste seveda potem to prenašali to znanje in bogastvo, ki ga imate na vaše stranke. Tako torej, bodite, še enkrat poudarjam, bodite inovativni, ne pozabiti na osebni kontakt s strankami. Stranke v zadnjih nekaj letih se je popolnoma pozabilo strankam nekako, pošiljati dopisnice novoletne ali pa pošiljati, morebiti, da naredite kakšno posebno brošuro ali kaj takega iz vašega salona, da jih z nečim presenetite, da vidijo stranke, da se trudite, da želite narediti nekaj več, da ni to samo nekaj klasičnega, kar počnejo vsi na podoben način. Ne? Danes morate izstopati, če želite biti drugačni od drugih, ne morate drugače narediti. Izpostavite tudi sebe, pokažite, kdo ste, pokažite, kolikšno imate znanje, kolikšne imate izkušnje, ki ste jih pridobili, kolikšno je zaupanje vseh strank, s katerimi delate. Vse to pokažite ljudem, tako vam bodo ljudje veliko lažje verjeli. To ne pomeni, da se hvalite, kot nekateri pravijo, daleč od tega, ne. To pomeni, da pokažete vaše realno stanje, kakršno je, ker ste si to zaslužili. In ker ste si to zaslužili, je prav, da vedo tudi ostali in vam bodo lažje, hitreje zaupali, čeprav vas morebiti nekateri še ne poznajo. Lažje se bodo ustvarili razlogi za to, da vas bodo obiskali. Če se ti razlogi ne ustvarjajo, potem se iz stranke koristijo tam, kjer jih ustvarjajo. Se pravi, nekdo, ki je bolj aktiven, nekdo, ki je bolj, bom rekel, nekako bodi si lažje dosegljiv ali pa dosegljiv na drugačen način napram ostalim, potem se stranke tudi lažje opredelijo na njega. Vidite, veliko še je teh stvari, o katerih bi se lahko pogovarjali, ampak dejstvo je, da konec leta je idealna priložnost za pridobivanje novih strank. Več kot boste ljudi pripravili do tega, da bodo pri vas kupovali darila in ta darila oni podarili nekomu, večjo možnost boste pridobili za pridobivanje novih strank. Seveda je pa vprašanje, kako se ta darila pripravlja. Večkrat sem že poudaril, novoletna darila v prvi vrsti morajo biti velika, večje kot je darilo, rajši ga ljudje imajo, ne. Dajte v to darilo nekaj, kar je neobičajno, oziroma lahko tudi darilni bon date v določen paket in poleg tega še nekaj dodate, zato da je to videti več. Darilni bon praviloma se ne daje v kuvertah in to vsi počnemo, zato ker ljudje, ko dobijo kuverto, veste, kaj pričakujejo. Ne bom govoril. In če ne dobijo tistega, kar pričakujejo, seveda je vprašanje, kako bojo na to odreagirali, ne. Zato bodimo previdni. Če boste dali to v paket in če bo poleg tega še nekaj, bo to delovalo kot presenečenje. Če pa date direktno kuverto v roko, pa deluje kot pričakovanje. Ste razumeli? V čem je razlika? Torej, točno v tem, kar sem pojasnil. Zato bodite previdni. Vsem je treba gledati tudi svojega stališča. Vam je všeč, če vam nekdo nekaj da na pravi način, na drugačen način? Je. Torej, poskušajte tudi vi biti takšni do drugih in boste videli, da bo njihov odziv drugačen. Ker ljudi, ki jih tako presenetite, ne bodo tega pozabili. Veste to, tega ne bodo pozabili. In se bodo veliko rajši se bodo vračali k vam. In seveda tudi drugim priporočali. Zato vam želim, da bi v prihodnje bilo takšnih priporočil vse več in zato
Še enkrat vas vabim, dajte se udeležiti in redno se udeležujte izobraževanj, zato da boste bili na tekočem, da boste lažje poslovali, da se boste lažje soočali s težavami. O tem bomo pa več naslednjič. Toliko za danes in če imate seveda kakršnokoli vprašanje, nam pišite, pa vam bomo z veseljem odgovorili. Lepo se imejte, lep in uspešen dan vam želim.